Ojla, živijo. Danes smo 17. Kimovca. Zdaj smo že dva dni od tega, kar je 400 banditov NATO generalov prišlo v Slovenijo z vsemi bojnimi strupi in hipersoničnim, laserskim, zvočnim, hipotroničnim orožjem za satelitsko navigacijo, z klorom, amonijakom in takimi stvarmi. Barij, aluminij, stronci iz zraka, frekvenca je stal, kemija je stal, črna magija je stal. To je tretja svetovna vojna. No, ampak, poglejte, ko oni našpricajo te svinarije v zrak, ne, takrat je treba zakurt živ ogen in dati gor stvari, da se dimi, da se dezinfekcije naredi. In tamle dol, tole dravska ravnina, ne, tukaj so hoče, Maribor tamle dol, in tamle je eden naš indijanc zakuril in dezinficiral 5 kvadratnih kilometrov. Ja, to je tretja svetovna vojna, je plinska in frekvenčna. Tle ni kalašnikov. Plinska, frekvenčna in s črno magijo. Tako da Bog vas blagoslovil, zakurite si ogen, pečte si kosten, koruzo in se požvižgajte na balovo vreme, bal je pa Satan, barij, aluminij. Sta zaporedna v periodnem sistemu, oznake imata BA in AL. BAAL je Bog, ki se mu Židje žrtvovali otroke. No, danes tega žrtvovanja ni tako javno, ampak je isti učinek, če grejo ženske narediti splav. Dokaz za to je stavba, zgradba, načrtovana rodnost, Planet Parenthood v Ameriki, ki imajo zgradbo v obliki azteške piramide, kjer so klali žrtvovali ljudi svojim bogovom. Quetzalcoatl, kaj se že. Alfa Romeo, ne, je ta logotip, kača žre ljudi. To so bila ljudstva, ki so verjeli v tega hudiča in danes imamo tudi ljudstva, ki verjame v tega hudiča. In ta hudič pri nas je Forum 21, ki verjame v zmaja Velesa. No, oni so se odločili, da vse, ki ne verjamejo v zmaja Velesa, poplinijo in zastrupijo. Tole je odprti tip Auschwitza. No, to je to. Bog vas blagoslovil. Samo tako, da veste, da morate kurt ogen, pa ste rešeni. Vesela peka, koruze in kostanija.